Dragi bratje in sestre v Kristusu, dragi ljudje dobre volje, hvaljen Jezus. Danes je nedelja, Gospodov dan. Ste že bili pri sveti maši? Če je vaš odgovor da, vas sprašujem, se spomnite Božje besede, ki smo jo danes pri sveti maši poslušali. Dolga leta je bil moj odgovor na to isto vprašanje ne. Saj sem obiskovala sveto mašo le iz navade, in nisem ne poslušala, ne sodelovala pri njej. V svetem letu 2000 pa se me je Gospod usmilil in izpolnil moje hrepenenje po miru in veselju. Takrat so me prijateljice povabile na seminar, ki ga je v Črnomlju organizirala katoliška karizmatična prenova. Prvič sem takrat odprla svetopismo za odrasle. Odprej se spomnim le slik v rdečem svetem pismu za mlade. Seminar prenove pa mi je poleg mnogih milosti, ki sem jih takrat prijela, odprl oči in ušesa za Božjo besedo. Tako kot je kruh in vse ostalo, kar pojemo, hrana za naše telo, potrebuje hrano tudi vsaka človeška duša. In hrana, ki res nasiti, je Božja beseda. Kako shirana je bila moja duša včasih, kjer je nisem hranila, ampak sem skrbela le za svoje telo. Ob tem, ko sem začela spoznavati sveto pismo in brati ter poslušati Božjo besedo, se je moje življenje začelo spreminjati. Sem se pa na začetku srečevala s težavo, da si Božje besede nikakor nisem mogla zapomniti. Naj sem jo brala in premišljevala zvečer in zjutraj, zjutraj sicer bolj poredko, ker nisem jutranji tip, večkrat, čez dan ali zvečer, a čez eno uro se nikakor nisem mogla spomniti, kaj sem prebrala. Tako sem si stavke in besede počrtavala v svetem pismu, jih prepisovala na listke, se jih učila na pamet, jih lepila po stanovanju, jih nosila v torbici in denarnici, si jih zapisovala v zvezek, a skoraj bi že obupala, ker se res v nobenem trenutku, še posebej pa ne v kaki stiski, nisem mogla spomniti na nobeno Božjo besedo. Potem sem pa poleti, kakor vsako leto od leta 2000, sem se udeležila duhovnih vaj, na katerih smo tudi premišljevali o Božji besedi. Vsak večer pa smo imeli pred najsvetejšim molitev o Božji besedi. In voditelj nas je povabil, da na glas izrečemo Božjo besedo, ki nam pride takrat na misel. In Božja beseda, ki sem jo nekaj let brala, poslušala, se je učila, premišljevala, se ob njej tudi jezila, ker se mi je zdelo, da pri meni ne deluje, takrat je vsa ta Božja beseda privrela na dan. Besede in stavki iz svetega pisma so prihajali, ne da bi se sama morala karkoli truditi. Najprej sem skušala ta plaz besed ustaviti, ker se mi je zdelo, da samo jaz govorim. Ako sem se prepustila svetemu duhu, sem ugotovila, da se stavki, ki sem jih izrekla, dopolnjujejo stavki iz svetega pisma, ki so jih izrekali drugi udeleženci. Seveda mi je ta izkušnja prinesla veliko veselja, pa tudi še večjo željo po Božji besedi. In skozi leta molitve in poslušanja Božje besede mi v času stiske zdaj pogosto pride na misel stavek iz svetega pisma, ki mi da moč, da ne obupam. Ko na primer nekajkrat ponovim stavek: ne boj se, saj sem te poklical po imenu, moja si, me zapusti strah, ki me je včasih popolnoma ohromil, saj sem bila nagnjena k paniki. Ti si moj ljubljeni sin, nad katerim imam veselje, so besede, ki jih je nebeški oče izrekel Jezusu po krstu v Jordanu. Jaz pa jih pogosto slišim, kadar se smilim sama sebi ali ko se počutim manj vredno. Tudi takrat, ko vidim le svoje napake in grehe, pa druge, ki so uspešni in jim gre vse kot po maslu. Če mi Bog pravi: ti si moja ljubljena hči, nad tabo imam veselje,
zakaj bi se potem jaz obremenjevala? Nisem prišel ozdravljati zdravih, ampak bolne, je Jezus poučil svoje učence. Tudi mene pogosto kaj boli, včasih glava, drugič želodec, spet drugič noga ali hrbtenica. Dostikrat najprej jamram sama sebi, se tudi smilim sama sebi, pa še potožim komu od bližnjih. Ko pa se spomnim na Jezusove besede, da je On prišel zato, da bi nas ozdravil vsakovrstnih bolezni, skupaj s slepim Bartimajem prosim pogosto tudi sama. Jezus, Davidov sin, usmili se me. Usmili se mojega glavobola, ker ne morem skrbeti za otroke v vrtcu, če me boli glava. In Jezus se skloni k meni in včasih glavobol popolnoma mine, drugič ostane, a ni več tako močan in svoje delo lahko opravljam naprej. Zakaj trošite denar za to, kar ni kruh, in svoj zaslužek za to, kar ne nasiti? Poslušajte, poslušajte me in jejte dobro, naj uživa v sočni jedi vaša duša. Ta stavek poiščem v Svetem pismu ali pa včasih stavek poišče mene, ko se počutim prazno, ko sem potrta, ko mi nič ne gre od rok, doma ali v službi. In ko ga berem in premišljujem, si pogosto predstavljam pisan gorski travnik, poln rož in zelene trave, ali vrt, poln sočne zelenjave in sadja, ki se šibi od obilice plodov, prav tak, kot so vrtovi v letošnjem poletju. In ko vztrajam z Božjo besedo, si jo ponavljam, me potrtost mine, moje srce se naseli veselje, upanje, pride nova ideja, prej pa je bila tema ali brezizhodna situacija. Božja beseda, ki me spremlja in mi pomaga v življenju, je le eden od sadov seminarja prenove v duhu. Sveta maša je postala zame potreba in ne več obveznost. Preko prenove sem spoznala tudi moč molitve in slavljenja Boga, pa tudi to, koliko milosti prinese vsakotedensko srečevanje z brati in sestrami v molitveni skupini. V Beli krajini imamo molitvene skupine skoraj v vsaki župniji. Na prvo nedeljo v mesecu pa se srečamo vsi skupaj. Slavimo, poslušamo nagovor gosta, skupaj molimo za bolne in za različne naše stiske. Če želite tudi vi poglobiti vašo vero, bolj spoznati Božjo besedo, se naučiti moliti ali pa ste v kakšni stiski, pridite danes popoldne ob 17. uri na naše mesečno srečanje na Butoraj. Toplo dobrodošli!